Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Preprosto, zabavo in spoznati odlične kreativne ljudi. Kaj pa je po tvoje tako posebnega na Špas teatru? Da imajo zelo dobre komične produkte, da producirajo dobre, smešne predstave in da pridejo domala skoraj vsak kulturni dom v Sloveniji. Se strinjaš, da naj bi se vsi ljudje, vsi Slovenci več smejali? Absolutno. Kaj pa po tvoje pomeni Špas teater za Slovenijo? Prava znamka, ki zagotavlja dobro zabavo, smeh in pa prijetno druženje ob večerih. In kaj si zase in za Špas teater želiš v tej sezoni? Čim več gostovanj. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? Da so še vedno naprej tako pogumni in da tudi v težkih časih ne odnehajo svojim poslanstvom in to je pričarati ljudem na smeh. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon!